Mavrična ribica. Nekoč je tam daleč, v globokem morju, živela ribica. Vendar to ni bila navadna ribica. Ne, bila je najlepša ribica v vsem širnem morju. Njene luske so bile vseh barv in tudi srebrne, ki so žarele kot mavrica, so bile vmes. Druge ribice so jo klicale Mavrična ribica in dih jim je zastajal ob njeni lepoti. Pridi, Mavrična ribica, igraj se z nami, so jo vabile. Mavrična ribica pa je le zdrsnila mimo, ponosna in tiha, v blesku svojih mavričnih barv. Niti ozrla se ni. Nekega dne pa je priplavala k Mavrični ribici mala modra ribica. Mavrična ribica, kako si lepa! Tvoje luske se tako lepo bleščijo in toliko jih imaš. Prosim, daj mi eno. Kaj? Eno mojih bleščečih lusk bi rada? Kdo pa misliš, da si? Poberi se! Je Mavrična ribica ošabno vzkliknila. Malo modro ribico je ta odgovor zelo prizadel in je vsem, ki jih je srečala, povedala, kaj se je zgodilo. Od takrat so se vse ribe izogibale Mavrične ribice in se obrnile stran, kadar je priplavala mimo. Mavrična ribica je postala najbolj osamljena riba v celem morju. Zdaj, ko jih ni nihče več občudoval, so vse te imenitne luske izgubile ves pomen. Žalostna je nekega dne potožila morski zvezdi. Tako lepa sem, zakaj vendar me nihče ne mara? Ne znam ti odgovoriti, je rekla morska zvezda. Toda tam daleč, pod koralnim grebenom, živi v temni votlini hobotnica modrijanka. Morda ti bo ona lahko pomagala. Mavrična ribica se je odpravila na pot. Našla je votlino, toda kar tesno ji je bilo pri srcu, tako temna in skrivnostna je bila. Naenkrat je zagledala dvoje očes, ki sta strmeli vanjo, in iz teme se je počasi izluščila hobotnica modrijanka. Čakala sem te, Mavrična ribica, je z globokim glasom rekla hobotnica modrijanka. Valovi so mi povedali tvojo zgodbo. Poslušaj moj nasvet in našla boš svojo srečo. Vsaki ribi daj po eno svojih lesketajočih se lusk. Tako ne boš več najlepša ribica v morju, postala pa boš srečna. Mavrična ribica ni mogla verjeti svojim ušesom. Toda jaz vendar ne morem, je zastokala. A hobotnica modrijanka je že izginila v temnem oblaku črnila. Svoje lepe luske naj dam. Nikoli. Kako naj bom vendar srečna brez njih? Je vsa obupana razmišljala. Tedaj pa je Mavrična ribica začutila rahel dotik plavuti. Bila je mala modra ribica. Mavrična ribica, ne bodi huda name. Vse, kar si želim, je le ena sama tvoja, majhna, majcena, lesketajoča se luskinica. Mavrična ribica je oklevala. Le ena luskinica? No, eno samo bom pa morda le lahko pogrešala, si je mislila. Mavrična ribica si je na moč previdno izpulila najmanjšo od vseh lusk in jo dala mali modri ribici. Hvala ti, hvala ti, je presrečna zabrbotala mala modra ribica in si bleščečo luskinico vtaknila med svoje modre. Kako si dobra, Mavrična ribica, je še dodala in radostno odplavala. Mavrično ribico je obšel nenavaden občutek. Še dolgo je gledala za malo modro ribico, ki je brzela sem in tja po morju, svojo novo bleščečo luskinico. Mala modra ribica je kot puščica švignila po morju in kmalu je bila Mavrična ribica obdana z množico rib. Vse so hotele vsaj eno njeno lesketajočo se lusko. Mavrična ribica jih je pričela deliti vse vprek.
Več, ko jih je dala, srečnejša je bila. In ko se je voda okrog nje že vsa lesketala od bleščečih se lusk, je končno začutila, da je tu med vsemi temi ribami doma. Mavrični ribici je ostala ena sama bleščeča luska. Vso svojo dragoceno lastnino je razdala in vendar je bila zdaj zelo srečna. Pridi, mavrična ribica, pridi, igraj se z nami, so ji klicale druge ribice. Že grem, je vesela kot mehurček zaklicala mavrična ribica in se pridružila svojim prijateljicam. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, upam, da vam je bila pravljica o mavrični ribici všeč. Zato vas vabim, da sledite naši strani še naprej, ker se nova pravljica že pripravlja. Ostanite zdravi in seveda ostanite doma. Čau!